Potica je ena najbolj razpoznavnih slovenskih sladic. Cenjena je tudi v tujini, zato jo mnogi imenujejo tudi ambasadorka Slovenije. Bogataj je raziskal njen zgodovinski razvoj, pa tudi sodobne oblike pojavnosti. Se pravi, kako je potica zastopana v naši literaturi, v pesmih, v pripovedih, kako je z likovno upodobitvijo, pa vse do sodobnih grafitov, ki jih pišejo po stenah in kjer tudi občasno nastopa potica. Potico je prvi omenil Primož Trubar, drugi pa Janez Vajkard Valvazor, ki je že napisal tudi recept za njeno pripravo. Sicer pa poznamo različne vrste tega peciva, ki so značilne za različne praznike. Za mesec december seveda je in za te praznike je najbolj primerna tista potica, ki se nadeva z plodovi narave, to se pravi orehi, lešniki, na primorskem mandlji, v severovzhodni Sloveniji mak recimo, ne, in to je to. Med starejšimi božično-novoletnimi poticami pa je prav gotovo medena potica, dodaja. V monografiji je sicer opisal 40 različnih receptov, med najbolj znanimi poticami pa je zagotovo orehova.